Hej, danes vam bom predstavil, kako dobim energijo med treningom. Na mojih primerih, preko mojih treningov in z izdelki For Endurance. Tako da, če vas zanima, ostanite, poglejte do konca in ne pozabite na koncu stisniti gumba subscribe, ker zelo pomaga. Že nekaj časa uporabljam izdelke For Endurance, kar ni skrivnost, nekje okoli 4 leta in zelo mi odgovarjajo in zelo sem vesel, da podpirajo tudi moj kanal. Dajmo pogledati, tukaj imam svoj program, narejen Human Performance Center, fantje mi pošljejo program s prehrano in vnosom med treningom. Potrebno je poudariti, da so to moji primeri in ne veljajo zdaj točno za vsakega posameznika in da je vnos med treningom pogojen tudi s prehrano pred tem. Potrebno je vedeti, kaj se vnaša tudi prej, ampak danes se bomo vseeno osredotočili med samim treningom, kako jaz vnašam energijo in katere izdelke uporabljam. Če pogledamo recimo prejšnji teden, sem imel gym, se pravi fitness, strength work, vaje za moč in vzdržljivostno vožnjo na isti dan. Za fitness recimo mi je bilo predpisano 20 do 30 gramov hidratov. Jaz to naredim tako, da vzamem kar 30 gramov hidratov in uporabim tale trening bar, ki ima en bar točno 30 gramov hidratov, vzamem na fitness, pojem in je debata končana. Fitness imam recimo približno 1 uro, vaje za moč, lahko si tudi pogledate na kanalu, kako jih izvajam, je posneto, da boste vedeli, zakaj potrebujem 30 gramov hidratov. Potem, zatem sem imel vzdržljivostno vožnjo. Gre za uro pa pol vožnje, zelo na easy, po fitnessu, neke vrste razpeljava, zame bi lahko rekli. In tukaj je predpisano 40 gramov skupno za celo uro pa pol. Zdaj, kako to doseči, je ogromno kombinacij. Lahko namešamo bidon, damo polovičko 90, dobimo 45, teh 5 gramov, ajde, ne bo škodilo. Lahko bi vzel gel, 45 gramov, sem spet dosegel svojo mero na trening. Lahko bi vzel 2 chew bara, 22,5x20, spet 45. Lahko bi Energy Prototype, ki nima elektrolitov, ker med uro pa pol ne zašvicam toliko in jih ne potrebujem, in bi tisti 2 merici uporabil in spet dosegel teh svojih 40 gramov skupno na trening. Po kolesu je regeneracijski obrok, ampak to bom razložil čisto na koncu, ker je po vsakem kolesu enako. Če gremo naprej, recimo primer Easy Cona 1 plus 2x po 20 minut cone 2. To je nekako najbolj pogosto vprašanje, mogoče celo kako vnašati med to cono 1, cono 2. 2 uri treninga govorimo in vnos 40 gramov na uro. Se pravi, skupno je to 80 gramov. Kako to doseči? Spet, lahko gremo na bidon in damo noter 4 merice Energy Drinka 90, s tem bi dobili 90 gramov. Nič ne škodi, če teh 10 gramov več, ampak lahko pa recimo damo 3 merice, pa tisto zadnjo merico na polovico in bomo glih prišli nekje na 80 gramov. Lahko bi kombiniral recimo gel za 45 grami hidratov in trening bar za 30 grami hidratov. Sem 5 gramov prekratek, ampak spet rečeno, ni zdaj konec sveta pri teh številkah. Spet lahko bi chew bar pojedel 4x recimo. Skratka, gre za to, da te kombinacije 22,5, 45, 30 dobimo na to, kar je predpisano, ampak pri neki coni 1, coni 2 za 2 uri lovim 80 gramov hidratov, skupno 40 na uro. Zdaj pa recimo en trening, kjer sem delal 20-10 zelo visoke vate, 5x po 3 minute, se pravi, gre za malo višji vnos. Spet je bila prehrana malce pojačana tudi pred tem, to je treba vzeti v zakup, in potem vnos med samim treningom tudi višji, 40 do 60 gramov na uro. Jaz sem imel trening 2 uri 15, se pravi, tu smo potem nekje med 80, 120, lahko celo 130 gramov hidratov skupno. In zdaj 120 gramov hidratov skupno doseči, jaz to delam tako, da vzamem bidon, namešam Energy Drink 90, imam 90 gramov v bidonu, dodaten bidon z vodo samo in potem recimo trening bar 30 in sem na 120. To skozi te 2 uri 15 pojem, popijem in je to to. Lahko bi pa recimo imel samo vodo v bidonu, vzel 2 Energy gela, 45, 45 je 90 in en trening bar. Ali pa en Energy gel 45, 2 chew bara, en trening bar. Spet kombinacija možna tudi z Energy Drinkom Prototype, brez elektrolitov, ampak pri teh vajah bolj zašvicaš noter, tako da predlagam, da so elektroliti prisotni. To je nekako kombinacija 3 treningov. Zdaj pa, če pogledamo ta regeneracijski obrok. Zračunanje name, seveda, jaz imam svojo težo, svoje grame, zato ne preprosto kopirati, ampak lovim nekje gram na svojo telesno težo. Pri meni je to nekje cirka 70, dajmo reči za lažjo matematiko, in to
delam zadnje čase zelo rad z energy drinkom Prototype, ker nima elektrolitov in so čisti hidrati. Namešam 3 merce, dobim s tem 67,5 gramov, kar je glih plus minus 70 približno, in to spijem in je to to. Lahko bi pa, če vam paše, pojedel 3 čubare, spet dosegli isto vsoto, ali pa en gel, pa en čubar, ko bi, ne vem, en trening bar, pa potem en gel, pa bi bil 5 gramov več, spet nobene drame. Kombinacijo lovimo, da dosežemo tiste svoje grame. Govorim o regeneracijskem obroku takoj po kolesu, v roku pol ure. Samo hidrati. Zakaj samo hidrati? Zato, ker predvidoma v uri pa pol po treningu bom jedel obrok z beljakovinami. Če pa se to ne zgodi, da recimo beljakovin v uri pa pol ne bo v obroku, pa posežem po regnu. Regen je izdelek, ki pa vsebuje proteine. Se pravi, ima glih 30 gramov proteinov plus 50 gramov hidratov. Spijem en regen, dodam en čubar in pridem spet na 72 gramov plus minus 2 grama. Ali pa recimo, ja, čubar dodaš ali pa eno merico energy, ampak najbolj pa še čubar zraven ali pa kaj takega, izpolniš tisto kvoto. Ampak res je pomembno potem, da regen pride v poštev takrat, ko ni obroka za treningom. To je nekako to. Upam, da nisem preveč zakompliciral. Meni se zdi, da je ta sistem na 45 zelo dober, lahko pokombiniraš vse izdelke. Začel sem tudi s kreatinom, to si lahko pogledate na videu, ki smo ga posneli, stream iz Human Performance Centra, je Janez govoril o kreatinu in tudi tam je govoril o vnosu med treningom. Zdaj je mogoče to malo bolj predstavljeno s temi izdelki, s temi številkami, da boste si lažje izračunali vnos med treningom. Se gledamo naprej.